Spoštovani gledalci, nekaj bi pa v srce spomnil. V slovenskem narodu je bila zelo znana pobožnost zadoščevanje. To so bile nedeljske zadostilne pobožnosti. Posebno je bila znana tudi zadostilna pobožnost, nekaterih župnijah so imeli celodnevne, nekaterih večdnevne v času pustovanja. Ker vemo, da takrat Boga žalijo z mnogimi grehi, z mnogimi pregrehami, nezmernosti, razozdanosti in cerkev, slovenska cerkev se je vedno zavedala, da moramo zadoščevati Bogu za te žalitve. S tem smo kot verniki tudi pokazali, da Bog zasluži naše češčenje in da greh, ki ga delamo, osiromaši tudi ne samo grešnika, ampak ves narod. Zato je bilo, so bile te zadostilne pobožnosti potrebne in so danes mogoče še bolj kot nekdaj. Vendar mislim, da moram tukaj dodati še eno stvar, kar mi leži že veliko časa v mojem srcu. Bog ni samo Bog, ki mora sprejemati, ki žal mora gledati našo grešnost, ampak je Bog stvarnik. On je, kot nam ga je Jezus predstavil, Bog Oče, tisti, ki daje življenje. In Bog Oče, Bog stvarnik, Bog življenja je bil žaljen tolikokrat v zgodovini človeštva. Moramo priznati tudi v slovenskem narodu. Že v daljni preteklosti, posebno pa v času druge svetovne vojne in po njej. Nič manj pa ni žaljen tudi z grehi proti življenju, ki so se toliko desetletij prav načrtno izvajali splavi. Če je vernost velik Božji dar, moramo reči, da je prav tako velik Božji dar za vsakega človeka, za vsak narod, tudi življenje. Če ne bi imel nam Bog dal življenja, tudi vernosti ne bi mogli živeti. In ker je s temi mnogovrstnimi umori bil tako žaljen Bog, vas prosim, dragi verni Slovenci, zadoščujmo Bogu stvarniku, Bogu življenja, Bogu očetu za te pregrehe.